Lepo zdrav in dobrodošli na še enem liveu Kripto dnevno. To je live, ki ga imamo vsak dan ob 9. zjutraj na Patreonu. In če se mi želite pridružiti v živo, če to spremljate kasneje, seveda preko YouTuba, so povezave spodaj v opisu in pri petem komentarju. Danes je 30. junij. Zadnji dan, preden pride MiCA v veljavo. In meni je zelo zanimivo, da ni kakšne večje medijske pokritosti, kar se tiče tega. Tudi Binance je, kar se tiče tega, kar potihnil. Tukaj je ta zadnja objava, ki smo jo tudi mi pokrivali na njihovi spletni strani, na njihovem blogu. Od takrat naprej ni bilo nobenega sporočila več za javnost. In jaz mislim, da tukaj tudi ljudje ne jemljejo to zadevo tako resno, kot bi jo morali. Naprimer, ogromno komentarjev sem videl, da Binance v Sloveniji deluje preko licence oziroma preko registracije v Abu Dhabiju. In da zato pač lahko še vedno obratuje naprej v Sloveniji, ampak tole enostavno ne drži. MiCA licenca je zelo jasna, kar se tiče tega. Katerokoli podjetje, ki hoče ponujati kriptostoritve v Evropski uniji, v celotnem evropskem območju, mora imeti MiCA licenco. Tudi če je registrirano nekje drugje. Ni važno. Tako da v bistvu tukaj je situacija zelo jasna. Binance bo z jutrišnjim dnem ilegalen. In če imate gor denar na tej menjalnici, imate svoj denar na ilegalni kriptoborzi. Tako da, ja, nihče ne ve, kaj se bo zgodilo. Tukaj lahko v bistvu samo špekuliramo, kar se tiče tega. Ampak, če jaz govorim osebno, mene bi to v bistvu kar precej skrbelo. Ampak tudi, kar se tiče odlivov, vidimo, da v bistvu uporabnike ne skrbi kaj dosti. No, če vas pa vseeno skrbi, je seveda tukaj ta prva stvar, hramba na hladnih denarnicah. Torej, da prenesete svoje sredstva na hladne denarnice. Če pa vseeno iščete kakšno res sigurno menjalnico, kamor bi lahko prenesli svoje kriptovalute, trgovali, je pa tukaj OKX, menjalnica, s katero sem sklenil partnerstvo, in se lahko na njej registrirate preko povezave spodaj v opisu in pri petem komentarju. In OKX ima polno MiCA licenco tukaj v Evropski uniji, torej lahko obratuje z vsemi storitvami. In poleg tega, če se registrirate preko povezave spodaj v opisu in pri petem komentarju, lahko pridobite tudi do 200 € nagrade dobrodošlice. Tako da, ja, se vsekakor splača in seveda tudi, če vas skrbi, da prenesete svoje sredstva na drugo menjalnico. Tako, zaključek tega je, ja, meni se to vse skupaj zdi kar malo zaskrbljujoče, ampak očitno večina ljudi ne deli svojega mnenja z mano. Bomo pa videli, kaj se bo zgodilo, seveda bomo mi to vse skupaj tudi spremljali naprej. Tako, toliko o tem, pojdimo mi naprej po novicah. Clarity Act, očitno se bodo zadeve končno začele premikati. Ameriški senat želi že julija sprejeti zakon Clarity Act, ki velja za najpomembnejši predlog zakonodaje za kriptovalute v zgodovini Združenih držav. Zakon bi prvič jasno določil, katere digitalne naložbe sodijo pod nadzor Komisije za vrednostne papirje SEC in katere pod regulatorja za surovinske trge CFTC. Kriptoindustrija že dolgo opozarja, da pomanjkanje jasnih pravil zavira razvoj in odganja podjetja v tujino. Časovni pritisk je velik,
seveda. Obeta se zdaj avgustovski dopust. Saj imajo senatorji po vrnitvi z dela v svojih zveznih državah le nekaj tednov časa, preden se kongresni koledar ponovno zaplete zaradi političnih kampanj in drugih zakonodajnih prioritet. Analitiki ocenjujejo, da bi uspešen sprejem zakona lahko predstavljal enega najpomembnejših mejnikov za ameriški kriptosektor v zadnjem desetletju. In če slučajno zdaj to ne bi bilo sprejeto, se to lahko zavleče vse do leta 2030. Pojdimo naprej. Podjetje Strategy bi lahko začelo prodajati še več bitcoina. To je zelo pomembna novica, naj bi namreč spremenili svojo strategijo. Pa dajmo prebrati to. Podjetje Strategy, ki je zaslovelo z agresivnim kopičenjem bitcoina, je predstavilo nov finančni okvir za upravljanje kapitala. Glavni cilj je ohraniti veliko izpostavljenost bitcoinu, hkrati pa zagotoviti dovolj denarnih rezerv za izplačevanje dividend, odkup delnic in pokrivanje finančnih obveznosti. Nov pristop pomeni pomembno spremembo v primerjavi s preteklimi leti, ko je podjetje skoraj brezkompromisno sledilo strategiji kupovanja in zadrževanja bitcoina. Zdaj si želi ustvariti večjo finančno fleksibilnost in zmanjšati odvisnost od izdajanja novih delnic ali dolga. Čeprav vodstvo še vedno ostaja dolgoročno zelo optimistično glede bitcoina, je jasno, da se podjetje prilagaja precej bolj zahtevnim tržnim razmeram, kot smo jih videli v preteklem bikovskem ciklu. Torej, tukaj lahko vidimo, da bo tale novi framework dovoljeval tudi prodajo bitcoina in bomo videli. Torej, obljuba je zdaj popolnoma pretrgana. Bomo zdaj videli, kako se bo tole odrazilo tudi na kriptotrgu. Potem tukaj imamo še naprej Hyperliquid in Singapur. V Aziji regulatorji nadaljujejo zaostrovanje nadzora nad kriptoindustrijo. Singapurski regulator MAS je dodal decentralizirano trgovalno platformo Hyperliquid na svoj opozorilni seznam za vlagatelje, torej prej Bybit, zdaj še Hyperliquid. Hyperliquid se je odzval z izjavo, da nikoli ni trdil, da je licenciran v Singapurju in da se njegovo delovanje ni spremenilo. Medtem v Indoneziji pripravljajo nov sistem licenciranja za finančne vplivneže oziroma tako imenovane finfluencerje. Namen ukrepa je omejiti širjenje zavajajočih investicijskih nasvetov na družbenih omrežjih in povečati zaščito malih vlagateljev. Dogajanje kaže, da azijski regulatorji vse bolj usmerjajo pozornost ne le na kriptopodjetja, temveč tudi na posameznike, ki vplivajo na investicijske odločitve milijonov uporabnikov. In potem še zadnja novica. Pred Trumpom se je znašel zakon glede CBDC-ja, torej ameriški predsednik Donald Trump se je znašel pred pomembno odločitvijo glede zakona o stanovanjski politiki, v kateri je vključena tudi prepoved razvoja ameriške digitalne valute centralne banke oziroma CBDC do leta 2030. Kriptoskupnost prepoved večinoma podpira, saj številni zagovorniki digitalnih sredstev menijo, da bi lahko državni digitalni dolar povečal nadzor nad finančnimi transakcijami prebivalcev. Trump ima približno 10 dni časa, da zakon podpiše ali zavrne. Razprava o CBDC-jih tako ostaja ena najbolj vročih tem na presečišču politike, financ in kriptovalut, saj bi lahko pomembno vplivala na prihodnost digitalnega denarja v Združenih državah. No, bomo videli, kako se bo tole zdaj izteklo. Kot vemo, Evropa, mi
torej drvimo prav v tej smeri, da bomo kmalu imeli CBDC, kar je za mene osebno kar precej zaskrbljujoče, ampak očitno se ljudje tega ne zavedajo dovolj dobro in bo treba tudi, kar se tiče tega, precej bolj ozaveščati. Okej. Toliko zdaj o novicah, pojdimo počasi na tehnične analize. Seveda, če vam je to vse všeč, se priporočam za kakšen všeček. Tudi komentirajte spodaj, kaj si mislite o teh novicah, kaj si mislite o tehničnih analizah. Zelo zanimive debate se razvijajo spodaj in tudi zelo rad podebatiram z vami. In pa, če slučajno spremljate to kasneje preko YouTubea, se ne pozabite naročiti na moj kanal, da ne boste kakšnega posnetka tega live-a zamudili. Tako, dovolj zdaj o tem, pojdimo mi na tehnične analize. Najprej Bitcoin, tukaj imamo 15-minutni časovni interval in tukaj 4-urnega. In ja, včeraj smo imeli eno izredno zanimivo dogajanje, oziroma zanimivo, cikcakali smo tako v bistvu v smer. Zdaj, pobirali smo likvidnosti, večinoma zgoraj, tukaj zgoraj smo imeli likvidnost, kar se tiče Bitcoina, na okoli 60.720, samo malo bomo na hitro pogledali. Ja, tukaj zgoraj, 60.600, tam nekje in tole smo pobrali. In potem smo se spustili nazaj dol, pa gor in tukaj je zdaj ogromno novih likvidnosti na okoli 61.000. 61.000, ja, tudi tole imamo mi označeno. Bomo videli zdaj, če bomo mi šli tole pobirati. Se je pa začelo pojavljati tudi ogromno likvidnosti zgoraj, tukaj, spodaj, pardon. Tukaj točno na tem dnu, tukaj je ogromno ljudi začelo hoditi v dolge pozicije. In potem tudi točno tukaj na tem vrhu. Ampak tukaj tile, ki so vstopali na tem vrhu, so bili zdaj s tem zadnjim padcem likvidirani. Imamo tukaj še eno likvidnostno območje vseh tistih, ki so stavili na rast. In zdaj, ne glede na to, da imamo mi tukaj novo območje likvidnosti vseh tistih, ki so stavili na padec, je po mojem zdaj več možnosti, da mi tale padec nadaljujemo in poberemo tole likvidnost tukaj vseh tistih, ki so stavili na rast. Tako, to je moje trenutno mnenje, ampak bolj jasno je tukaj po mojem na 4-urnem časovnem grafu. Mi smo imeli tukaj tale Head and Shoulders, medvedji vzorec, prebili smo njegovo mejo, od takrat smo padali dol, potem smo imeli tole vikend gibanje na stran, tole gibanje smo zdaj še nadaljevali skozi ponedeljek in zdaj smo spet tukaj spodaj na tej meji 59.500. Torej, imamo padec, konsolidacija, in ponavadi tale konsolidacija ponavadi pomeni nadaljevanje padca. Cilj je tam nekje 57.000 in potem bomo videli, kako naprej. Tako da, ja, zdaj za Bitcoin menim, da bomo mi definitivno izgubili mejo 60.000, to sem zdaj dal enourni časovni graf in ja, se točno vidi, to je čista konsolidacija, valovi se prekrivajo med sabo in mislim, lahko mi gremo še naprej v tej konsolidaciji tukaj na stran. Seveda, vsekakor, ampak trenutno ta glavna smer je navzdol, kot vidite, trend navzdol, konsolidacija, in potem seveda nadaljevanje padanja. Poglejmo še enkrat likvidnostna območja.
Če bi mi nadaljevali s padanjem, to smo zdaj že pokrili, če bi nadaljevali s padanjem, imamo tukaj meje 58.800, potem 57.500 nekje in pa 56.500. Tako da bomo videli zdaj, če bomo mi nadaljevali tukaj s tem padanjem. Po mojem zaenkrat večja možnost je, da ja. Lahko pa se še vedno še enkrat dvignemo in gremo pobrati tukaj tole območje pred nadaljevanjem padanja. Poglejmo zdaj še malo od daleč, recimo dvotedenski graf, kaj imamo kaj tukaj. Ok, ja, ogromno likvidnosti tukaj zgoraj, na 61.000, zelo zanimivo. In lahko bi tole delovalo tudi kot magnet, da gremo mi tole še enkrat pobirati. Bomo pa videli, trenutno smo tej v konsolidaciji na stran, dokler ne gremo ven iz nje, je vse seveda možno. Poglejmo zdaj še Ethereum. Tukaj imamo 15-minutni časovni interval. Tole sem včeraj označeval, tudi Ethereum ima zdaj trenutno eno konsolidacijo, pomikamo se v tem kanalu navzgor, ampak ni ravno pravi kanal. Je bolj kot naraščajoči, razširjajoči klin, ampak zdaj, kar se tiče teh vzorcev, to sem tudi že večkrat ponovil, jih ne upoštevam toliko na takih manjših časovnih intervalih, zaradi tega, ker manjši kot je časovni interval, več je takih lažnih signalov. Ampak zanimivo pa je, kako smo ravno včeraj prišli gor do tele zgornje meje, od katere smo bili potem zavrnjeni. In zdaj je seveda tudi več možnosti, da gremo mi testirati tole spodnjo mejo, ki smo jo zdaj zadeli že kar precejkrat. Tukaj enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat, petkrat. Zdaj, če jo gremo ponovno testirati, jo lahko zadanemo že šestič. Tudi stokastika RSI se počasi obrača navzdol. Tako da tole mejo tukaj bo treba zdaj kar precej spremljati. Ethereum, sploh Ethereum, ima ogromno dolgih pozicij. Samo pogledajte tukaj, skozi vso tole konsolidacijo se je nabiralo ogromno dolgih pozicij. In ti ljudje bi lahko bili zdaj, če pride seveda tukaj do tega padca. Če se to izteče po pričakovanjih, vsi ti ljudje bi lahko bili zdaj kaznovani. In zanimivo je tudi to, tukaj točno na tem vrhu nekje imamo tale špic navzdol, kjer je kar precej ljudi stavilo na padec. Tukaj od zgoraj je bilo potem likvidnostno območje, ki smo ga, se mi zdi, včeraj označili, in točno tole likvidnostno območje je bilo tudi zdaj pobrano. Kaj se zdaj dogaja v zadnjem času? Tukaj na tem dnu nekje so spet ljudje stavili na padec in bomo videli, kako bomo šli naprej. Zdaj po mojem mi tale padec lahko nadaljujemo, kje bi bilo novo likvidnostno območje, tam nekje na 1615, isto kot prej. Tako da to lahko tukaj ostane. Kar se tiče Ethereuma, je po mojem čisto preveč dolgih pozicij in po mojem bomo mi šli tole pobirati naprej. Ampak, dokler se mi gibljamo v tem območju, med tema dvema mejama, je čisto vse mogoče. Najprej moramo prebiti ali zgornjo ali spodnjo mejo, da potem vidimo, v katero smer bo šel trg. Pa poglejmo zdaj še 4-urni časovni interval.
Ethereum ima zelo podobno situacijo. Tukaj smo imeli tale naraščajoči klin, medvedji vzorec, prebili smo njegovo spodnjo mejo, biki je niso osvojili nazaj in imamo v bistvu trend navzdol. Tukaj imamo najvišji vrh v zadnjem času in od takrat naprej imamo skozi nižje vrhove in tudi zdaj pred kratkim smo v bistvu naredili tukaj nižji vrh. Je pa zelo dolga konsolidacija tukaj, ampak kot sem že večkrat povedal, konsolidacija ponavadi pomeni, da bomo mi nadaljevali s padanjem naprej dol in tudi na 4-urnem časovnem intervalu lahko vidimo tukaj pri Ethereumu ogromno dolgih pozicij. Malo predtem jih je tudi Bitcoin nabiral in tale indikator je ponavadi tako za manjše časovne intervale, 15-minutne, tako je bolj za trading narejen, da vidiš, kje so dolge, kratke pozicije. Ko pride, na primer, na večjem časovnem intervalu do prekupljenega ali preprodanega območja, če si v nasprotni poziciji, je potem v bistvu čas za skrb. In ja, po mojem bi mi zdaj lahko vse tele dolge pozicije šli pobirati s še enim padcem naprej dol. Bomo pa videli, seveda, kako se bo tole vse izteklo naprej, vse bomo spremljali naprej, tudi preko Patreona. Če bo karkoli zanimivega, bom jaz tam še dodatno objavljal naprej. Seveda, če se mi želite pridružiti tudi tam, so povezave spodaj v opisu in pri 5. komentarju. In tako, to bo tudi to, kar se tiče vsega skupaj za danes. V glavnem, ta glavna smer trenutno je za navzdol, ampak dokler smo mi v teh konsolidacijah, je trenutno še vse možno. Moramo prebiti določene meje, da dobimo potem jasno smer. Tako, vsekakor se priporočam za kakšen všeček, če vam je bilo tole seveda všeč. Tudi komentirajte spodaj in pa ne se pozabiti naročiti na moj kanal, da ne boste kakšnega posnetka tega livea zamudili. In pa seveda, če vas kljub temu skrbi, kar se tiče Binance in iščete kakšno zanesljivo menjalnico, se ne pozabite registrirati na OKX. To je menjalnica, ki ima popolnoma celotno MiCA licenco za vse storitve, tudi perpetualse ima, in registrirajte se preko povezave spodaj v opisu in pri 5. komentarju, da lahko pridobite do 200 € nagrade dobrodošlice. Ok, to bo zdaj vse za danes. Jaz vam tako želim en lep dan še naprej in seveda se vidimo ponovno jutri ob 9. zjutraj. Čau, čau.